Lep pozdrav in dobrodošli na še enem liveu Kripto dnevno. To je live, ki ga imamo vsak dan ob 9 zjutraj na Patreonu in seveda, če to spremljate kasneje preko YouTubea in se mi želite pridružiti v živo, pa tudi malo početati z mano, so povezave spodaj v opisu in pri petem komentarju. In pa če spremljate kasneje preko YouTubea, se ne pozabite naročiti na moj kanal, da ne boste kakšnega posnetka tega livea zamudili. In mi smo imeli včeraj kar zanimivo dogajanje, danes je pa petek 20. marec. In kaj smo mi predvsem spremljali? Tukaj tole bom zbrisal, to smo imeli eno stiskanje, ki se je pol pač izvršilo v padec. Mi smo spremljali tole bikovsko divergenco. Zdaj, včeraj sem jaz opozarjal, mi kljub temu lahko padamo še naprej dol, dobimo še en tretji udarec in šele potem lahko pride do odboja. In ja, točno to se je očitno tudi zgodilo. In zdaj imamo neke vrste odboj, ampak trenutno se meni zdi bolj kot popravek. To pa bolj zato, ker se ti valovi tele rasti prekrivajo med sabo. Tako da, ja, je tukaj še kar možnost, da bi mi padali še naprej dol, kljub temu, da se tukaj nabira toliko teh kratkih pozicij. Sam poglejte to. Bitcoin tukaj so stavili na padec, po mojem bi to lahko bilo zdaj pobrano. Če preko te rasti zlezemo še malo naprej gor. In pa tukaj na teh vrhovih tudi spet stavijo na padec. In ja, glede na te stave bi lahko bila spet relevantna tale meja na okoli 72 tisoč. Tako da lahko bi se zgodilo, da bi naredili kakšen hiter sweep, pobrali te tukaj zgoraj in potem nadaljevali s padanjem. Bomo pa videli, kako se bo tole vse skupaj razvilo. In ja, kot vidimo tukaj po tem indikatorju, oba, in Bitcoin in Ethereum, sta v negativnem območju, kar pomeni, da kar precej ljudi stavi na padec. To je bil 15-minutni časovni interval, dajmo si zdaj pogledati še enournega. Tudi tukaj se je tale bikovska divergenca nadaljevala. In šele potem smo mi prišli do neke vrste odboja. Ampak, kar mene zdaj moti, je predvsem to. Sam pogledajte, kakšen nizek vrh smo mi naredili tukaj. V gibanju cene pa zdaj delamo to. Tukaj imamo ta vrh in zdaj delamo nižji vrh. Medtem ko tukaj pa je tale nizek vrh. Tukaj smo pa rastli naprej gor, kar pomeni skrita medvedja divergenca, namigovanje na nadaljevanje padanja. Tako da zaenkrat pogled na sliko Bitcoina je kar negativen, morda bi se to lahko celo izvedlo že danes v ameriškem času trgovanja. So pa ljudje tudi tukaj na enournem časovnem intervalu kar precej negativni, ogromno je stav na padec. Kot vidimo tukaj Bitcoin, oranžna črta, kar precej v preprodanem območju, Ethereum niti ni toliko, ampak je tukaj spodaj. Dajmo si zdaj še pogledati likvidacijska območja in mi smo pobrali praktično skoraj vse tukaj spodaj. Tukaj zgoraj je kar precej ljudi, ki so stavili na padec. Tile so na okoli 75 400, ampak to je kar precej daleč. In vprašanje je,
ali bomo mi šli tole pobirati. Potem naslednja je na 74.800 in seveda tudi tukaj so se začeli nabirati, kot smo videli na unem našem indikatorju na TradingView. Tukaj imamo meje 73.000 pa 72.000, meja, ki smo jo mi označili, in tudi tukaj so se malo začeli nabirati na okoli 71.500. Spodaj imamo pa tiste, ki so stavili na rast in njihovi stop lossi so na okoli 68.700. Zdaj, trenutno ni nekega takega bistvenega sendviča, kot smo ga vajeni. Tukaj to je trenutno 3-dnevni graf, dajmo si pogledati še 24-urni, da vidimo, kaj se dogaja. Torej, ja, tile stop lossi tukaj, ki so bili na okoli 70.700, so bili ravno pred kratkim pobrani. Zdaj imamo mi še tele spodaj ljudi, ki so stavili na rast. In tile so zdaj v bistvu, po mojem, precej bolj v nevarnosti, če nadaljujemo mi s temle trendom navzdol. Oni imajo stop losse na okoli 68.600. Dajmo si pogledati zdaj še Ethereum, kakšno gibanje cene ima Ethereum, in potem si pogledamo še Kaspo. Glede na to, da sem dobil kar precej priporočil, v zadnjem času je kar rastla. In Ethereum je bil v bistvu še bolj volatilen kot pa Bitcoin. Tukaj smo označili to bikovsko divergenco, tole trend linijo, in kot vidimo, smo mi padli kar spodaj pod njo in potem smo se nekako pobrali in prišli nazaj gor. In ja, tudi pri Ethereumu tale zadnja rast trenutno kaže na neke vrste popravek. Trenutno je kar grda struktura, tako da bo treba videti, če bomo mi nadaljevali s padanjem, počakati pa videti. Je pa ogromno ljudi, ki stavi na padec. Seveda, ta prva meja tukaj zgoraj, jo bom kar označil, ta prva meja, 2160 tam nekje, potem tukaj so stavili na padec in seveda je spet tale meja relevantna, ki jo imamo označeno že odprej na 2239. Spodaj, tukaj so stavili na rast, ampak tile so bili večinoma že pobrani s tem padcem, ki smo padli iz 2187 dol na 2102. Poglejmo zdaj še enourni časovni interval, tole bom zbrisal, ker po mojem ni več relevantno. Tudi tukaj, tale bikovska divergenca se ni ravno izvršila. Imamo pa, ja, tudi tukaj kar konkretno skrito medvedjo divergenco. Imamo vrh in pa nižji vrh. Zdaj bomo videli, seveda nekako kaže, da bi lahko nadaljevali s to rastjo. Lahko, da bo tudi tale skrita medvedja divergenca izničena, kot vidimo to svečko zdaj prav v živo. Ampak zaenkrat imamo vrh in pa nižji vrh. Še vedno tudi kljub tej rasti lahko naredimo nižji vrh. Tukaj pa vrh in pa malo višji vrh. Bomo videli zdaj, če se bo tole nadaljevalo. Seveda vsekakor bi gledal, da cena pride nad tem trenutnim, nad tem prejšnjim vrhom na okoli 2200. In v tem primeru bi lahko tudi biki nadaljevali z rastjo. Tako, to bi bilo to, kar se tiče Bitcoina in Ethereuma. Obljubil sem še Kaspo.
Tako da dajmo si pogledati zdaj še Kaspo. Kaspa je bila v downtrendu, v padajočem trendu, vse od, kaj imamo tukaj, 2. avgust 2024. Kot vidimo, tukaj smo naredili vrh pri 20 centih in potem nižji vrh, nižji vrh, nižji vrh, nižji vrh. In prikazala se je tudi tale trend linija. To zdaj trenutno gledamo dnevni časovni interval, pozabil sem povedati. Prikazala se je ta trend linija in seveda tudi tale spodnja trend linija in skupaj nam dajeta padajoči klin. In kaj se je zdaj zgodilo? Zelo zanimivo, tukaj spodaj lahko vidimo, kako smo mi prebili tole padajočo trend linijo, ampak treba bo zdaj malo paziti. Tukaj smo imeli že en preboj, ampak se ni ravno izvršil po pričakovanjih. Torej, tukaj zdaj se ne sme zgoditi isto. Zaenkrat kaže kar okej. Samo malo da vidim. Ja, tudi tukaj, kar se tiče RSI-ja, smo prišli v prekupljeno območje in potem smo padali kar naprej dol. Tako da zdaj bo treba paziti, da se ne bo ponovil isti scenarij, kot se je takrat. Ker če ne, bi lahko padali naprej dol do te meje, ki smo jo označili. To je tam nekje na 1,5 centa. Borimo, oziroma biki se pa zdaj borijo s tem območjem tukaj na okoli 4 centih. Tako da to bodo morali vsekakor prebiti in nadaljevati z rastjo. Glede na to, da smo mi zdaj dosegli prekupljeno območje, bi jaz za bike gledal predvsem to. Naredimo en popravek in potem se vrnemo, naprej sem gor, podpora in nadaljevanje rasti. In to bi seveda kar konkretno signaliziralo preobrat v trendu. Gledal bi tudi to, glede na to, da smo mi zdaj dosegli prekupljeno območje, da mi naredimo eno skrito bikovsko divergenco, kar bi v bistvu še potrdilo tole rast naprej. Je pa trenutno kar precej pomembno tole območje tukaj. Tukaj ne smemo biti zdaj zavrnjeni, če želimo nadaljevati z rastjo. To območje je od 4 centov pa do 6 centov. Ampak ta zadnja aktivnost, ki jo ima Kaspa, je zelo zanimiva. Dajmo si pogledati še 4-urni časovni interval. In trenutno sicer pri tej zadnji rasti kaže na to, da bi mi lahko dobili še malce globlji popravek. Tukaj smo imeli medvedjo divergenco. Vrh, višji vrh, medtem ko tukaj smo pa naredili vrh in pa nižji vrh pri RSI-ju. In kar se zdaj lahko zgodi pri tem popravku, to bo treba spremljati. Smo sicer zelo blizu že, ampak nismo še tam. Skrito bikovsko divergenco. Torej, da naredimo pri RSI-ju dno in pa dno nekje na isti višini ali pa morda celo nižje dno, medtem ko gibanje cene pa naredi dno in pa višje dno. In to, kot sem že prej povedal, bi lahko bil jasen signal, da bi se tale rast lahko kar lepo nadaljevala. No, to bi bilo tudi to, kar se tiče Kaspe. Treba bo zdaj spremljati, dokot bo prišel tale popravek in če bomo mi dobili skrito bikovsko divergenco
In seveda, da ni bil to slučajno lažni preboj, kot oni, ki smo ga dobili tam zgoraj. Te stvari bo treba paziti. Zdaj, če bo dovolj zanimanja, bom naredil še posebej video za Kaspo. In tako, to bo tudi to za danes. Če bo kakršnokoli dogajanje preko vikenda, bom jaz naredil še poseben live, da vas obvestim, ampak tale live bo samo preko Patreona. Tako da, če se mi želite pridružiti, tudi tam so povezave spodaj v opisu in pri 5. komentarju. Če pa me spremljate kasneje preko YouTubea, se ne pozabite naročiti na moj kanal, seveda kakšen všeček tudi zelo pomaga in pa komentirajte spodaj. Razvijajo se zelo zanimive debate in tudi zelo rad podebatiram z vami. In tako, jaz vam zdaj želim en lep dan še naprej, en lep vikend, ki je pred nami, in se vidimo na ponedeljek ob 9. zjutraj. Čau, čau.